Ne tako. To ja. Vem takoj, kaj si mislite. Ne vem, sem jo videl že na fotografijah, pa ne vem, če mi je tole všeč. Mogoče mi je, da si takoj razjasnimo, na fotografijah tale avto izgleda bistveno slabše kot pa takole v živo in tudi, da si boste lažje ustvarili mnenje, še vedno sta na voljo dve različici. Limuzinska, tistale je takšna, torej malce bolj umirjena, no tale kombi limuzina pa tako kot že v prejšnjih generacijah izgleda bolj športno in bolj nabito. Spredaj precej jezno izgleda in meni na primer je zelo všeč, zadek pa vseeno me malo polarizira. Ta nabitost in ta zajeten C-stebriček sta mi super, si pa predstavljam, da zaradi tega širokega C-stebrička vseeno potem preglednost v strani nazaj malce slabša. To mi je pa malo manj všeč. Manj polariziranja bo tukaj notri, kjer je po vzoru ostalih mas zadnje generacije vse skupaj polikano in naravnost odlično. Še bolj kot v ostalih modelih pravzaprav. Armaturna plošča morda izgleda zelo enostavno, ampak mi je ta minimalistično zelo všeč, ker potem vse skupaj deluje zelo pospravljeno. Ja, mimogrede, tudi doma se sam, ker imam rad lepo. Stikal je malo, tale zaslon je sedaj bistveno večji, skoraj 9 palcev meri njegova diagonala, še 7 palčni je tule vmes. Vse skupaj pa še vedno upravljam preko tega vrtljivega gumba, zelo lahkotno, intuitivno, je vse skupaj ločljivo, zaslona je dobra. Materiali pa v bistvu odlični. Skoraj na nivoju Audija, ki ga vedno jemljemo kot nekakšno referenco. Povsod je mehka plastika, usnje. Super je. No, razen ta plastika tukaj je trda, ampak to mi sploh ne moti. V bistvu je tudi odlagališč veliko, sedim super, ampak to me ni skrbelo. V Mazdah vedno sedim super. Me pa je malo zaskrbelo vseeno, ko sem prebral, da zadaj ni več vodilno vpetje, ampak pol toga prema. Saj veste, to proizvajalci radi uporabljajo, ker je v osnovi malce cenejša, je pa potem avto na meji, kadar se peljete res hitro, manj udoben in malce bolj živčen. Ampak ni za skrbeti, tudi nova trojka se pelje perfektno. V primerjavi s prejšnjo se mi zdi največja razlika v tem, da je sedaj bistveno bolj udobna, tudi zvočna zatesnitev se mi zdi, da je veliko boljša, še vedno pa fino zagrize ovinek takrat, ko je treba. Občutek na volanu je odličen, krmiljenje je super, sedim idealno, avto lepo uboga. Vozniško je tole spet med 3 najboljšimi avtomobili v segmentu. Pri motorjih je tako. Trenutno sta v ponudbi 2, bencinski z 2 litroma prostornine 90 kW oziroma 122 konjički in pa 1,8 litrski turbodizelski s 85 kW, to je 116 konjički. Jeseni lahko pričakujemo še motor, o katerem smo že veliko pisali, veliko govorili. To je motor z oznako Skyactiv X. Gre za bencinski motor s klasičnimi svečkami, ki pa vseeno deluje po vzoru dizelskega motorja, kar pomeni, da bo navora veliko in poraba majhna. Trenutno vozim bencinski motor in glede na to, da sploh ne poka od moči, tudi dizelski ne, sem prav prijetno presenečen. V bistvu prav fajn gre, se mi sploh nikoli ne zdi, da se muči, čisto v redu. V osnovi sta oba motorja oziroma bodo vsi motorji na voljo s 6-stopenjskim ročnim menjalnikom, lahko pa tudi s 6-stopenjskim samodejnim. Verjetno bo veliko kupcev izbralo samodejnega, ker je za vsakodnevno vožnjo bolj lahkoten. So pa tile Mazdini ročni menjalniki vedno tako fajn, da bi jaz imel kar takšnega. No, na voljo bo tudi 4-kolesni pogon, ampak samo pri motoru Skyactiv X, torej pri najmočnejši varianti. Verjetno bo pogon zelo podoben tistemu v Mazdi CX-3 oziroma CX-5, kjer se moč v osnovi prenaša samo k sprednjima kolesoma, po potrebi pa potem tudi k zadnjima. A še to, tale 2-litrski bencinski motor je v bistvu blagi hibrid. Tamle vmes je majhen elektromotor in majhna baterija, ki v bistvu pomaga bencinskemu motorju. Kako? Tako, da zbira energijo, ki nastaja pri zaviranju oziroma pri zmanjševanju hitrosti, jo pretvori v električno in potem z njo oskrbuje vse te porabnike. Na ta način je potem bencinski motor manj obremenjen, poraba pa manjša. A ja, široki boki tamle zadaj. V bistvu preglednost sploh ni slaba, morda takole v stran, ampak nazaj pa niti ne. Seveda pa pri parkiranju pomaga vzvratna kamera, jo priporočam, jo vedno kar vzemite. Čez kakšen mesec bo nova trojka že pri nas, ima pa v osnovi več opreme, kar pomeni, da cena vseeno bo višja. V bistvu je edini družinski hendikep tega vozila njegova prostornost.
Na zadnji klopi niti ne tam s svojimi 170 minus 3 cm, precej udobno sedim in tudi nekoliko višji boste lahko, kvečemu vam bo zmanjkalo prostora pri glavah, no je pa prtljažnik po prostornini precej povprečen. 358 litrov meri, obstajajo večji, bistveno večji, obstajajo pa tudi manjši.